V tej sezoni, kot rečeno, želimo v posebni luči pokazati slovenske oblikovalce pohištva in dodatkov za dom. Koliko znanja, ustvarjalnosti in prebojnega potenciala premorejo in kako posebne in hkrati vsakdanje zgodbe stojijo za njimi in njihovim izjemnim delom. Danes gremo v družbo ustvarjalk, ki v unikatnih pohištvenih kosih združujeta stoletno tradicijo obdelave lesa in sodobni minimalizem. Smo v delavnici in hkrati v ateljeju, kajti tukajle sta svoje moči združili kiparka ter mizarska mojstrica. Posebno prvinskost temu ambientu pa dodajajo še tri volkulje, ki pogosto zaidejo tudi na njune stvaritve. Nina in Manca, živjo. Živjo. Mene zanima zanimiva zgodba, kako sta se sploh spoznali. Katera jo bo povedala? Joj, daj ti povej. Kar ti. Moja mama je potrebovala novo kuhnjo in kolega mi je povedal, da tukaj v resnici samo 3 km stran od tam, kjer živim, da pač ena dela super pohištvo in smo prišli sem na obisk pogledati, če bi ta kuhnja tudi bila in seveda smo jo naročili in tako so se z Manco spoznali, sva ugotovili, da imamo ful enih skupnih interesov, da njo zanima tudi, kaj jaz počnem in čez, ne vem, 4 dni je bil že tukaj vreteno za glino. Manca, kje v resnici zdajle smo v tej veliki čudoviti delavnici? Ja, ta delavnica je bila od mojega pokojnega očeta. Potem sem pa jaz počas začela klele noter delati. Kako ste pa prišli do tega, da ste rekli, skupaj morava nekaj ustvariti? Skupaj lahko združiva kiparsko spretnost in mizarsko. Tudi moj oče je mizar, v resnici dela z lesom. Tudi meni to ni bilo nekako tuje, seveda nisem imela pojma o lesu, ker vsem pač sem kipar in sem se ukvarjala z drugimi materiali do zdaj. No in tle mene je seveda zanimalo vse, kar se tukaj počeli. Tukaj noter se pa počeli vse, res vse, iz vseh vrst lasa, od kanuja do unikatnih miz, do unikatnih omar, tako čaroben je bilo. Ne? Jaz učim kiparstvo in grafiko in imam vsako leto enake študente oziroma tečajnike. To pomeni, da se moram za vsako leto nekaj drugega zmisliti. Se pravi, da že po naravi je moje delo tako, da mora vedno nekaj novega biti. Iz tega je potem prišla tudi ta neka ideja, da bi pa lahko nekaj, kar meni kot umetniku ostane, potem, ko pač odtisnem recimo grafiko, ne, da bi lahko mogoče iz tega naredili pa nekaj več. Ampak zato gredo vajina dela tudi na razstave. Ne gre samo za funkcionalno pohištvo, ampak za umetniške izdelke. Vse na nek način to tudi je umetniški izdelek, ker je vgrajena matrica. Ja, meni se nekakih čedalje bolj dojemam, da v resnici ona meni sam naredi neko ohišje za okvir, za njeno grafiko. Ne? Ja, ne? In zdaj, če pač to omara. To umetniško delo postane funkcionalno. Se res, moramo razložiti tudi besedo vulgaris v vajnem imenu, oziroma kaj je osnova, kaj je ta energija, ki stoji za njim? Vulgaris je v resnici latinski izraz za neko prvinsko, naravno. In nekako ta sama motivika, ki sem jaz v njej razmišljala, je bila to, kako pokazati neko to primarno prvinsko naravo človeka s tem motivom. Ne? Ker mi je blazen hecam to kot kipar, mislim, lahko delam goloto brez cenzure, ko pa se to zgodi na pohištvu, je pa to problem. Ne? Zakaj je to tako drugače? In to pol poskušam na en način upodobiti na teh motivih. Ja. In na en način v resnici zelo, zelo trdno verjamava v to, da to, da ti v en objekt, ki ga delaš, daš toliko ene svoje energije, toliko enih čustev, toliko enega, da ustvariš v resnici čist neko drugo energijo iz enega kosa. Zelo zanimiva so tudi imena vajnih del. Recimo ta omarca ima oprostite, prosim, ne? I beg your pardon. Se pravi, na en način sem rekel, okay, naj imajo tiste omarce, ki so tako malo nesramne, naj imajo te fraze, ne? Kot so vljudnostne fraze, ki jih ljudje uporabljamo, naj imajo to za naslove, ne? Na ta način. Super. Manca, ste tudi pri izbiri samega osnovnega materiala tako natančni? Ja, izkušnje so najo pripeljale do tega, da tudi izbirava les same, se pravi večinoma od lokalnih kmetov, ko vidijo, da kje kdo drevo podira, ki
ker za to večinoma sadno drevje, hruška, češnja, orh, podobno. Pa ga peljeva na lokalno žago. Potem se to pripelje sem, se vse lepo zloži, ker sva si za ta namen postavili tudi svojo sušilnico, da lahko same dve kose posušiva in imava kontrolo tudi na tem. Včasih je tudi važno od lesa, kje je rastel, kakšna podlaga, je bil to breg, pač tako se tudi les kasneje obnaša, zato da pač veva, pri čem sva, ko se v marcu dela. Kje in kako pa potem vstopi grafika? Ja, grafika je v resnici prva. Zaradi tega, ker ni v marcu, dokler nimam jaz motiva. To je najdaljši proces. Grafik more pa matrico po končani ediciji, se pravi potem, ko odtisne toliko vtisov, kot jih se je namenil, more matrico uničati. In s tem, ko manca razreže in zlukna omarico, zaročaje, pa tako za predale, s tem v resnici uniči matrico. V resnici pa živi naprej. In tudi pri vsaki omarici vedno je zraven en odtis. Ker edin, ko je še odtis zraven, je njun dialog pove v resnici to celoto. Ne? Se pravi, za vsako omarico pride en grafičen odtis.